Dobar dan, dobar večer. Na večeru z naslovom Družabno in družbeno, ki tokrat gosti založbo Studia Humanitatis na temo utopije. Pred 5 stoletji je angleški lord kancler Thomas More objavil utopijo, zlato knjižico o najboljši državni ureditvi na otoku Utopija. Delo je šlo v Antwerpnu leta 1516. Utopija je sicer skupni imenovalec repertoarja letošnje tekoče gledališke sezone v ljubljanski drami, pa tudi nekaj drugih evropskih teatrov. In dramino predstavo Utopija režiserja Jana Krmelja najavljajo ključne besede, ki naj si jih sposodimo za uvod v nocojšnji pogovor. Šele v nemogočem se začne človek, se začne gledališče. Gledališče kot prostor skrajne utopije, gledališče kot nenehen začetek sveta, začetek zgodovine, ki vzpostavi svet na novo. Tokratni gostje so Mladen Dolar, Lev Kreft in Miklavž Komel. Leva Krefta bi najprej vprašala sledeče. Utopična predstava realnosti nastane z modernostjo, s predstavo o tostranski zgodovini kot zgodovini napredka. Kako je dejansko strukturirana? Ja, tu bi zdaj lahko človek, ki je filozof, ne? To smo pravzaprav vsi trije, tako izkočil v Kantu, ne? In začel s tretjo kritiko in zamoril publiko. Ne bom tega naredil, ampak bo rekel, pojmo v Hrastovlje pogledati mrtvaški ples. Na prvi občutek bi se vam zdelo, da je to grozna stvar, ne? Pa to je utopija srednjega veka. V smrti smo vsi enaki. Tu se realizira radikalna enakost. Izgine razlika med beračem in bogatašem, razlika med veljakom moči in tisti, ki ne more ničesar in tako naprej. To je utopija, ki pravi, v smrti se začne naše pravo utopično rojstvo, kajti tisti svet svobode, enakosti, bratstva in sestrinstva je na oni strani, v onstranstvu. Modernost je torej tista, ki postavi drugačen mrtvaški ples, se ima zgoditi kar tukaj, še pred smrtjo. Vzpostavi torej možnost, da se na tem svetu realizirajo svoboda, enakost in bratstvo, sestrinstvo, da torej postanemo občestvo, to človeštvo, ki živi svoje možno najnaprednejše življenje tu. In zato, da bi to bilo možno, je seveda treba spremeniti vse razmere, v katerih je človek podrejeno, ponižano, zavrženo bitje, ne? In hkrati seveda spremeniti, to je zdaj tisto, kar je malo catch, ne? Ker smo to omenjali, ne? Vso nujno okolje narave v okolje svobode, jo predelati in razbrazdati do konca. To je projekt modernosti. No, utopija govori o tem, da je odrešenje človeštva in človeka možno tukaj in zdaj. Na kakšen način? Ja, mislim, to so zanimiva primerjava, če smo primerjali tukaj s srednjim vekom. Se mi zdi taka, jaz sem tukaj v svojem tekstu, seveda prej smo govorili o mrtvaškem plesu, ne? Pa mrtvaški ples kot utopija, pa potem rečemo, realizira ta mrtvaški ples tukaj in zdaj, to mi je bilo blazno všeč, ker se potem tudi tam utopija lahko hiter kot nek mrtvaški ples. Skratka, mene je seveda v tem tekstu zanimal ravno ta travmatičen moment, ki vedno pravzaprav pri teh utopijah je. Utopija kot mišljenje nečesa neobstoječega, nečesa kar bo, nečesa ideala, ki se pa vendar ves čas zarisuje v enih koordinatah mentalnih danih. Nek ideal, ki ga vidimo iz nekih danih mentalnih koordinat, kaj bi bilo ideal. Zato recimo, ko je Lenin pisal en članku o utopijah, je razglasil marksiste za sovražnike utopij, ne zato, ker bi bile utopije nekaj, kar ni uresničljivo, ampak ker so preveč v obstoječem, kolikor si pač predstavljajo, da znotraj nekih danih koordinat je mogoče doseči nek idealen svet. Zanje v tem smislu negativna, pač je ultimativna utopija, pravzaprav liberalna utopija, ne? Ki dejansko je utopija, ne? Zelo travmatičnimi konsekvencami. Skratka, tukaj me posebej zanima to, tudi ko razni utopi, ki si zamišljajo tak idealen svet, pravzaprav skoraj ni neke travme današnjega časa, ki je ne bi, ne vem,
Kaj ne bi kakšna utopija mislena kot ideal, ne? Recimo, ne vem, ena taka stvar, sem znana, ne vem, globalno segrevanje, recimo, ne? To danes kot travmo doživljamo to idejo. Recimo v 19. stoletju Fourier ima to kot ideal, ne? Z idealno družbo tudi se bo podnebje utoplilo, polarni led se bo strlil, skratka vse te stvari, ki jih zdaj imamo kot grožno, so pravzaprav nekoč mišljene kot utopija. Po drugi strani pa tudi to, da jih danes mišljamo kot grožno, spet neka obrnjena utopija v tem smislu, da vendarle stojimo za tem, da smo pa mi tisti, ki to obvladujemo, tudi v negativnem smislu. To se mi je zdela ena taka zanimiva stvar. Tako da, ko sem primeril zdaj ta srednji vek, novi vek, je ena bistvena razlika se mi zdi tudi to, da pač ta novi vek utopični koordinate same človeškosti postavi kot neki kar je dober in kar je treba do konca razviti, medtem ko srednji vek problematizira sam pojem človeškosti. Tako da večkrat je bilo spostavljena primerjava, ne vem, zemeljski raj, ta teološki, pa utopija. Ja, ampak tukaj je zanimiva razlika, ko Dante zemeljski raj pokaže na koncu vic pa prvem spevu raja, je to prostor, ki je narejen posebej za človeško vrsto. Ampak, kaj se zgodi tam Dante, on tam začne se dvigati stran iz njega v tistem trenutku, ko pride v ta prostor, ki je posebej za človeško vrsto, se začne dogajati proces transumanar, preseganja človeškosti in reče, da če, Beatrice mu reče, da če bi on tukaj ostal zadovoljen, bi bilo tako, kot če bi miren ostal v živem ognju, skratka v stanju človeškosti. Ne? Dante gre za to, da se koordinate same človeškosti preseže nekak. Medtem, ko recimo utopije poskušajo narediti idealen svet znotraj afirmacije človeškosti, po mojem. Na nek način, ko ste govorili o napredku in razmerju do utopije, se na nek način nakaže že naslednje vprašanje, namreč čisto hegelovsko za vas. Po Hegelu napredek uma ni napredek sreče, medtem ko recimo utopični teksti napredek uma dejansko razlagajo kot napredek sreče. Kako to komentirate? Ja, najprej bi rekel, da sem tukaj malo kot padalec. Bil sem veliko krat vljudno povabljen k temu, da bi napisal svoj prispevek za ta zbornik. Hvala Neda. Ampak nekako se nisem odzval, tako da zdaj za slabo vestjo moram nekaj. Del razloga se nisem odzval, pravzaprav tudi v tem, da vidim en konceptualno težavo, kako zagrabiti pojem utopije. Kje se začne utopija, kdaj lahko govorimo o utopiji, kje se neha realnost. In v sami realnosti so kar naprej na delu utopični moment in moment zamišljanja drugačnega sveta, zamišljanja fantazij, zamišljanja sanja. In če pogledate njegovo, kot je bil Ernst Bloch, je konc koncev napisal tri debele knjige, v principu Hoffman, v 50-ih letih so išle, ki predstavljajo nek največji katalog utopičnih razmišljanj skozi zgodovino človeštva. Tisto, kar tvori samo tvarino človeške kulture. In pravi, ves čas so ljudje zamišljali boljši svet od tega, sedanjega. To je tisto, kar predstavlja samo bistvo človeka na nek način, ampak hkrati se mu pojem utopije tako raztegne, da najde utopijo v otroški igri, v načinih oblačanja, v vsakdanjih ritualih, obredih, slavih, v umetnosti, zlasti predvsem v umetnosti, ker konc koncev umetnost po eni od možnih implikacij, umetnost je vsaka umetnost. Mislim, si zamisli nek drugačen svet, drug svet znotraj tega našega sveta, v določenem prostoru, v določenem času, svojimi pravili. Ne, je še tako realistična, vedno ima v sebi to utopično razsežnost v napetosti do tega, kar je tukaj zdaj. In Bloch je pa skušal vse to skupaj izvesti na en sam ontološki temelj, ki mu je rekel, da snoh nihca, tisto, kar še ne biti. Ne tu biti kot nasproti Heideggerju, ampak tisto, kar je še ne biti, še ne je realizirano v sami biti. In če pogledamo, kaj je tisto nerealizirano, kje se začne utopija, potem lahko da naredim dve malo slabi besedni igri, Thomas More, začetnik utopije.
mor je treba prebrati kot mor, namreč več. Mor tisto več v realnosti, kot je ta realnost sama. Bloh pa začne, ki se slovite tudi dneska predavanja, s tem, to, kar je pred nami, ne more biti res. To, kar je pred nami, ne more biti res. In mor je točno ta mor, tisto več v realnosti od same realnosti, ki se v utopiji postavi nasproti same realnosti. In če nadim še drugo slabo besedno igro, od mor je samo majhen preskok do mora. Mora. Utopija tega, da si zamislimo neko idealno realnost, drug svet, sanje in tako naprej, do tega, da se sanje sprevržajo v mor, ne, je en sam zelo droben korak. In Miklavš res piše v svojem tekstu o tem sovpadanju oziroma nevideznem nasprotju in sovpadanju utopije in apokalipse. Ne, da utopija je vedno na robu tega, da tvori apokalipsa. In dobro, če sama ideja san, če vzamemo utopije kot sanje in če vzamemo sanje v njihovi freudovski obdelavi, tako vidimo sanje, prvič sanje so izpolnitev želje in drugič izpolnitev želje vodi v mor. Se pravi, če bomo sanjali, bomo kaznovani z izpolnitvijo želje. In ta dvoumnost utopije, ne, pozitivne in negativne utopije, je upisana v sam pojem utopije. Zdaj, če skušam odgovoriti na tvoje vprašanje, sorry za ta malo uvod, za stranitev, lahko bi rekel takole, no, da tisto, kar je skupno utopija, in dobro, ni nepričakovano, da bom dan potegnil kaj iz psihoanalize, tisto, kar je skupno utopija, je vzpostavitev nekega sveta, ki bi se lahko otreslo socialnih konfliktov, se pravi, ki bi se lahko svet, ki bi se potresil razrednega boja, svet, ki bi vzpostavil socialno razmerje, sodelovanje med razredi, idealno delitev dela, ki ne bi imela teh stranskih učinkov privatne lastnine razrednega boja in tako naprej kot pri Marksu. In na drugi strani je vsaka utopija upisan predlog nekega novega seksualnega reda. Končno predlog, kako bomo prišli na kraj z seksualnimi težavami, vidimo pri tom so moru, kakšne predloge uvaja, kako bi se seksualne zadeve dobro uredile. Vidimo pri Campanelli, mislim, to bi še le horor, če bi se to realiziralo. Vidimo zlasti pri Fourierju, ki se mu tam razplanti šele cela želja, Le Nouveau Monde Amoureux, ne, to je njegov ta pravi predlog. Ne falange, tam od 1620 ljudi v vsaki falangi, pa tako naprej, ampak vse razne seksualne težave je mogoče odpraviti s tem, da jih natančno klasificiramo. Človek se bori za pravice žensk, za pravice homoseksualcev, pa tudi za pravice zavrnjenih ljubimcev. Pa kako bi jih zdaj kazalo malo potolažiti pa potešiti, da vse predvode imamo tam. No? Skratka, če strnem, kaj bi bil delež fantazma tam? Delež fantazma je v tem, da obstoji razredno razmerje in obstoji spolno razmerje. Ne? Spravi, to sta dva minimalna momenta, ki jih ima v sebi vsaka utopija. Obstoji razmerje. Ne? Nekaj, kar v človeškem svetu ni mogoče spraviti v razmerje, to, kar zaznamuje Marksov pojem razrednega boja, to, kar v človeškem psihičnem svetu ni mogoče spraviti v razmerje, to, kar zaznamuje Freudov pojem spolne razlike, a še Lacanovo zaostren slogan, pač ni spolnega razmerja. Prav to je mogoče v utopiji spraviti v neko razmerje. Spravi, kako izvreč protislovje, ki je za določen svet konstitutivno in videti, da ne moremo z njim priti na kraj, kako zavreč pomiriti to protislovje v razmerje. Ne? In tukaj naposled prijem do Hegla. Hegel je na nek način zelo antiutopičen mislec. Antiutopičen mislec v tem, da misli, da je protislovje absolutno konstitutivno. Da je tisto, kar ne nekaj, kar bi nam onemogočalo, da bi prišli do neke do določene družbene ureditve ali določene osebne, medosebne, ljubezenske, seksualne ureditve, ampak prav nasprotno tisto, kar nam šele omogoča, da sploh lahko stopimo v to, da smo ljudje, da imamo opravka za tem svetom. Spravi, neodpravljivost protislovja in v tem pomenu napredek uma ni napredek sreče, pomeni natančno
premislek nasproti vsemu temu razsvetljenskemu umu, ki je fantazija, utopija razsvetljenskega uma, spravi uma, ki bi bil sam v sebi transparenten in ki bi lahko v skladu s svojimi pravili uredil ta svet. Spravi, nasproti transparenci uma opozarja na ta moment, da um temelji na nekem temeljnem neskladju, ki, ni, ki kot tako ni odpravljiva. In s tem ne bomo nikoli prišli na kraj. Ni naključje, da se prav utopija pojavi na začetku modernosti in pojavi se s Thomasom Morom prav v formi romana. Zakaj? No, mislim, da je to, kar ste kolega povedala, že pravzaprav neko pojasnilo. Namreč, če napredek uma ni napredek sreče in če v napredek uma nismo več popolnoma prepričani, da je napredek, ne, potem je seveda najboljše zdravilo za omejitev napredka uma, da stavimo na srečo. Zdaj pa staviti na srečo je zelo težko skozi filozofske traktate, tam ne pride sreča do izraza. Ne. Sreča je tista, ki je lastnost estetskih podjetij. Ne. In spraviti skupaj srečo in nek napredek je možno pravzaprav samo v umetniškem delu oziroma v konkretnosti modernosti, predvsem v formi romana. V formi romana se vsaki znova izkaže, da se realizira nek napredek k nekemu fantazmatskemu svetu. Zelo pogosto, zlasti čim kasnejše so utopije tudi razložijo, kako je do tega v času prišlo, zato pa to ni več utopija v osnovnem pomenu besede kraja, ki je nekje, kjer ni kraja, ampak je prav v času možnost današnjega stanja do naslednjega, je prav razloženo. Recimo Edward Bellamy v drugi knjigi, kjer pojasnjuje ta pogled nazaj, iz leta 2000 v Bosno 19. stoletja, druga knjiga je Equality, natančno razloži, kako je ta svet nastal iz sveta 19. stoletja in ta pot, ta nastanek je ves čas pravzaprav zamenjavanje korakov napredko uma z srečo. Zato mora v romanu obstajati sreča, ki je v glavnem ljubezensko-seksualna, ne, ki pravzaprav pokaže, da je možen napredek v mejah sreče. V tem smislu mislim, da noben filozofski traktat pravzaprav ni utopija. Utopija je vedno umetniška forma, ker mora spraviti skupaj nezdružljivo, spraviti skupaj nezdružljivo je pa že Kant vedel, treba preko mostu estetskega graditi. In se ne da preko traktatov in zamisli, ki so preprosto samo, bi rekel, filozofsko ali celo znanstveno natančni. Zato seveda na začetku tega pledoajeja za umetniško formo, ki sodi v to hišo letos, ne, utopijo kot umetniško formo, je treba seveda zavreči znameniti Engelsov naslov Razvoj socializma od utopije do znanosti. Danes gre vendarle za razvoj od znanosti do utopije. Torej, če še malo ostanemo pri estetskem podjetju, ki ste ga omenjali, je zanimivo dejstvo, da kljub vsemu utopičnih romanov že dolgo ni več. Zadnji so nastali tam okrog v obdobju prve svetovne vojne. Kako to razložiti? Kaj prinaša ta sedanjost in prihodnost? Aj, ni, sem gledal. Ja, zanimivi so kakšni taki, ne, ko so, vse to, mogoče taki ambivalentni, ki ni jasno, a je utopičen ali je distopičen, recimo ravno v, ne vem, kakšen Platonov, recimo, Čevengur, recimo, je primer, recimo, enega krasnega tazga romana, kjer je neka vizija neke komunistične družbe, kako beremo, mislim, dejansko, ne vemo, ne, a je, mislim, hkrati je blazno na neki fantastično, hkrati grozljivo, je to nekak povezano, skratka je sama, so nekak mogoče same koordinate postavljene utopije nekak potujene ali pa postavljene pod vprašaj, ne, mogoče ne vem, taka samorefleksivna pozicija samega tudi, ne vem, romana, ki nekak preizprašuje svoje postopke, skratka ne vem, podaja neke obljubljene zgodbe na ta način. Je pa zanimivo, ne, tudi zlasti, ne vem, te sovjetski so zanimive stvari, kjer so dejansko tudi, ne vem, tudi v dramatiki, recimo Majakovski, ko ima to prihodnost, se tako te distopični in utopični elementi na tak hecen način srečajo, ne. Mogoče tudi ravno to, ne, neka recimo izkušnja neke družbe, ki se je v nekem trenutku oklicvala tako rekoč za neko realizacijo utopije,
kot je bila, ne vem, sovjetska, socialistična, da je potem prinesla en drugačen pogled na vse skupaj. Jaz citiram tukaj v tem eseju, recimo, en tak hecen traktat, ki navadno velja za tak ultrareakcionaren od Selina, ne, Mea culpa, ko je bil v Sovjetski zvezi, pa je prišel nazaj, pa je napisal knjigo Proti Sovjetski zvezi, ampak na nek način ni nobene večje pohvale Sovjetski zvezi nikoli nihče napisal, ker on reče, poglejte, Sovjetska zveza nam je pokazala, koliko je šele grozen človek, ko je v resnici osvobojen. Ne? Skratka, taka dvojna, ne? Ker spet prinese. Skratka, najbrž se je ta humanistična ideologija se je nekako izčrpala, najbrž je to tist moment tudi, ne? Da, ali pa, čeprav so pa zelo zanimive, potem tudi znotraj, ne vem, filozofije, mišljenja, ne vem, kaj bi bile konsekvence utopije, recimo, da najbolj zanimljih mi je od Frederika Jamesona, ki je ravno o Čevenguriju Platonova v knjigi The Seeds of Time, ki je ravno razmišlja pravzaprav o tem, kaj je ena taka realizirana utopija pravzaprav pomeni, ne, in tam je, pri Čevenguriju je to krasno, tako nekako rešil ali naj bi rešil te materialne probleme, potem so ljudje prisiljeni se ukvarjati samo s svojo dušo. In to pomeni ne to, kar so mislili te utopiki 19. stoletja, da se potem tako lepo z neko idealno družbo rešijo eksistencialni problemi, ampak ne, v enem svetu, kjer ni več tega boja za preživetje, se šele mora človek soočati s problemom smrti, z dimenzijo smrti v jedru obstoja. Ne? Potem Jameson reče, ne, mogoče je pa to neka podoba neke utopije, kjer ko ni več boja za to preživetje, usvetijo te nevroze, psihoze, šele do ene, skratka ena totalna neprilagojenost še bolj do izraza pride. Ne? Tako, tukaj vas bom prekinila z enim prav vašim citatom, namreč pravite, branje utopičnih tekstov o idealni družbi me je pogosto navdalo z mislijo, v takem svetu mi ne bi preostalo nič drugega kot samomor. Ja, to je sicer vprašanje za vse tri, pa morda najprej vi. Ja, no kakšni so da kampanela, zdaj rekel, kakšni horori, ne, mislim, tista ideja neke totalne, zlasti v smislu tiste totalne podružbenosti, ne, to je tako, ne, tudi če si človek za njo prizadeva, potem najbrž po res ne preostane druzga, ne, tako da. Še Markovski v Sovjetski zvezi, kaj šele upravi utopiji, ne. To je vedno rešitev, je vedno ena utopična, ne, vedno ena taka miselna rešitev, to je bilo tako lepo. A ja, ne, to je zdaj drugo, ena anekdota, ne, to ni. Ja, ne, najprej na to, kar si govoril, se v tej seriji slabih besednih iger sem hotel vreči to od Platona do Platonova. In pred časom lani, ko smo v problemi tudi prevedli njegov tekst Antiseksus z številnimi komentarji in tako naprej, ki govori natančno o svetu, ki bi se emancipiral od seksualnosti in dobro, kot hororjo, ampak ne, na drugi strani kot totalno fascinacijo govori o tem, namreč, ker vsi ti utopični momenti, ki so nastajali v 20-ih letih v avantgardi ruski, v nekem trenutku totalnega socialnega odprtja, so imeli v tem pogledu v sebi neko dvoumnost, namreč en diskurs je bil osvobodimo seksualnost, končno, svobodna seksualnost. Drugi diskurs je bil osvobodimo človeštvo od seksualnosti, od te nesreče, da pa to bo šele emancipacija. In Platonov v osnovi je totalno dvoumen v tem svojem tekstu. Ne? Kakor je tekst nor, ampak na nekaj čin se mu zdi pa ta ideja tako fascinantna, da bi se enkrat zanobil te nesreče in se potem ukvarja samo z dušo, samo kaj bo nesrečna duša potem, kaj, ko se bo tako očistila, kaj bo. Še na to sem hotel razvoj socializma od utopije do znanosti. Ne? To se mi zdi, da je nek tak tipičen naslov 19. stoletja, ki ga danes v nazaj lahko beremo samo na ta način,
da ni bilo hujš, mislim, enako huda utopija kot tisto, od kateri so se hoteli posloviti, je utopija same znanosti. Ni bilo, to je bilo obdobje scientizma in videti je bilo, da bo znanost končno lahko razrešila vse človeške probleme. Znanost je naš vjet, za katerega se predpostavlja, da ve, ni znanosti brez fantazme, ni znanosti brez utopije. Neki utopični moment je v samem načinu, kako razumemo neki kot znanost. In konec koncev, recimo, no, kakšna slovita knjiga, kot je Lyotard, Postmoderno stanje, izhaja ravno iz tega. Vedno je bila znanost uokvirjena v naracijo, v veliko zgodbo. Ni bilo znanosti, ki ne bila uokvirjena v veliko zgodbo o napredovanju uma, napredovanju človeštva in tako naprej. In šli smo do točke, to je Lyotard leta 1970, ko so se velike zgodbe izpele, treba se otresti velikih zgodb, ni več tega okvirja, ki bi znanosti lahko podeljeval legitimiteto in ki ni več velike zgodbe, na podlagi katere bi še lahko verjeli v napredek. In pač ponudi nasproti temu, kaj nasproti temu ponudi drugo fantazmo, otresimo se velikih zgodb. Ne? Začnimo z malimi zgodbami. Dajmo, reši, nikar se te neke fantazme, emancipacija, razredni boj, revolucija, pustimo to, ne. Če je kaj fantazma, je potem to, kar nasproti postavi glih tako postmoderna fantazma, ne. Kako bomo pa zdaj same singularnosti bodo nekako poskušali shajati sproti ena z druga. Se pravi, ni znanosti brez napredka in napredek je neka osnovna utopična ideja. To, da obstaja napredek in tudi, kako bi rekel, nevarno utopična ideja. Ne? To, kar razsvetljenska utopična ideja, to, mislim, v imenu tega, da bomo napredovali in zgradili čedalje boljšo družbo in čedalje bolj ukrotili sile narave, čedalje bolj nam bo tehnologija dala vse večjo moč, v imenu tega nam vedno nekdo pravi, napredek. V imenu napredka morate pa storiti to in to. Morate se pokoriti zato, ker drugače ne bomo napredni. Ne? In kar nekaj pravi, napredek je hipoteza gospodarja. Ne? Gospodar vedno pravi napredek. Ne? In v imenu napredka se treba potem pač narediti toliko pa toliko zelo vprašljivih družbenih korakov. Spravi, utopična ideja napredka je ena osnovnih utopičnih idej, ki so se držale od znotraj same znanosti. In tukaj je problem utopije, da ne moremo nikoli enostavno postaviti nasproti grdi realnosti. Ne? To je tudi problem psihoanalitskega pojma fantazme, da to ni nek pojem, kjer bi ljudje imeli svoje umisleke nasproti trde realnosti, ki se pač ne da spremeniti, pa ljudje bežijo potem utopije, fantazije, domišljije, sanerije, karkoli. Ne? Fantazma nikoli ni ne zunaj, ne znotraj. Ne? Vedno že, ne da se umestiti preprosto v to ločnico zunaj znotraj. Vedno je že na delu znotraj. In to je tisti nevarni moment. Utopični moment, notranji utopični moment, ki je na delu sredi same realnosti. In tem je tudi kritični potencial utopiji, da pač ta fantazmatski moment, ki je na delu znotraj same realnosti, izpostavlja, da bi jo vidnega kota. Naj kar tukaj nadaljujem utopični moment, ki je na delu same realnosti. Sami opozarjate v tekstu, da je Lenin marksiste razglasil za sovražnike vsakršnih utopij, hkrati se pa na nek način naskrivaj navduševal nad njimi. Kakšna je ta zgodba? Ne sem naskrivaj, mislim, ampak tako, tudi kakšne ideje, tudi take čisto konkretne, ne vem, v planih, kot so bili, ne vem, plan monumentalne propagande, postavljanja spomenikov, to je v bistvu zelo zanimivo. Ne, ena taka stvar, ki je bila pač kot eno simbolno zabeleženje po revoluciji, takrat so pač oni mislili, da ne bodo, verjetno ne bodo dolgo ostali na oblasti in so imeli pač, da postavljajo take začasne spomenike, da se pač vtisnejo, vrežejo nekako spomin, zavest ljudi. Ampak zelo zanimivo je, ko Lunačarski opisuje, kako mu Lenin pripoveduje konceptualnih izhodiščih za ta plan monumentalne propagande, postavljanje teh spomenikov, se on sklicuje na Campanello.
in na pač to, kako so tam naslikane neke freske, slavni ljudje in tako naprej. Stvar je zaradi tega zanimiva, ker v bistvu te spomeniki, ki so jih postavljali, eni so bili potem reakcija na večino tega, kar so postavljali, so potem te avantgardni, ampak večina so zgledali pa taki, dost tradicionalistični, skratka, spomenike so postavljali na veliko v 19. stoletju, izrazito ta meščanska zadeva postavljanja spomenikov velikim možem in to je v bistvu razen pač v materialih v veliki meri precej podobno zgleden, ampak ravno zaradi tega je bilo neko drugo izhodišče najbrž potrebno tukaj najdeti, ne? Da gre v izhodišču za neki radikalno drugega. Ne? Tukaj sem dobro tudi citiral kakšne take ideje, ta slavni Leninov izrek, ne vem, da bodo stranišča iz zlata v socializmu, je v bistvu tudi moral, ne? Že da jo kahle iz zlata pa take stvari. Ne? Skratka, v samem diskurzu ogromno teh tega, kako bi rekel, izposojanja pri teh utopikih, ne? Ravno v kakih, kako bi rekel, postaviti izhodišče nekje drugje in stvari, ki je na videz podobna, pa ji v še neobstoječem pokazati izhodišče, celo ni taki stvari, kot da postavljaš spomenike, ne? Čeprav so te stvari pač vedno dvorezne, recimo, ne vem, Campanella je na koncu v Franciji dobil zatočišče, ne, in potem je, ne vem, mislim, da je neka teza, da je tudi, ne vem, koncepcija Versaja pravzaprav urbanistično delana po neki navezavi na Campanello, ne, ki je izrazito ta aristokracija, čisto en drug družbeni koncept, ne, pa vendar, to so pa sve te stare spet koncepcije idealnega mesta, ne, to je tudi zanimivo, kako v bistvu se ves čas utopija nekako računa z neobstoječim, hkrati je pa velika komponenta vseh teh utopičnih konstrukcij je v bistvu arhitekturno planiranje enega prostora. Ne? To je zelo zanimivo. Skratka, se navezuje na dost konkretne prakse, take materialne. Ne? To tudi. Zdaj pa zanima, koliko neulovljiv je ta pojem utopije. Bi se strinjali, da je edina utopija, moderna, zahodna utopija, utopija izumljena v renesančni Evropi? Recimo, Krišan Kumar se s tem zanesljivo strinja. Ne? Njegova debela študija o utopiji pač govori o tem, da je utopija nek lokalni, zahodni, moderni pojav. Vendar je utopija lokalni, moderni, zahodni pojav samo v tem smislu, v katerem smo zdaj o njej kritično govorili. Upanje pa ni lokalni pojav. Ne? Je tudi upanje, ki gradi fantazme in fantazije. Ta lokalnost utopije ima pretežno to karakteristiko, ki pritiče že Descartovi utemeljitvi subjekta. Se pravi, to, kar vodi to utemeljitev, je želja po popolni gotovosti. In svetovi, ki se gradijo v utopiji, ne, zlasti seveda v umetniški formi romana, so svetovi, v katerih ni tveganja. Na to se je že na Descartes naslovil Pierre Gassendi in rekel, če ni tveganja, ni svobode. In to tveganje, ne, to protislovje, ki ga je mladen poudaril, ne, brez tega ni možno misliti upanja. Zato seveda utopije, ki imajo opis sveta brez tveganja, so pravzaprav antiutopije že same po sebi in govorijo že jezik distopije. To, da je vse predvideno, da je vse urejeno, ta želja po kalkuliranem družbenem življenju, skupnem življenju človeštva, po celo kalkulirani osebni sreči in tako dalje, to je tisto, kar označuje to moderno utopijo. To pa ne pomeni, da ni možno drugače vzpostavljeno upanje, potem seveda je to upanje, ki je tveganje, ki seveda potem ne more predstaviti utopije v formi klasičnega romana, ne, pa mora pravzaprav iti na moderni roman in njegovo odprto formo. Bi se strinjali z dejstvom, verjetno, da je, oziroma s tezo, da je dejansko utopija v formi, oziroma umetnost, utopična umetnost, primerna za razširjanje prevratnih idej in ki je morda v zgodovini po vašem mnenju je bilo to najbolj vidno? Ja, ne vem, mislim, da je pojem utopije v sebi globoko dvoumen, ambivalenten.
da ima v sebi ves čas ta moment, emancipatorni moment, moment odtrganja kritičnega pogleda na, na to realnost, ki je pred nami in ki ne more biti res, hkrati ima pa v sebi moment utaje, to, kar je Freud imenoval Verleugnung, ko se pravi, utaje tega nekakšen način, obstoji pa neko, neko realno protislovje, ki ta svet še drži skupaj in nas dela z ljudi. Konec koncu, če bi odpravili to protislovje, bi odpravili samo človeško izkustvo. In mogoče se vrnem vseeno za korak nazaj, ne samo glede umetnosti, ampak glede tega obstajajo moderne utopije. In mislim, da obstaja zelo velika moderna utopija, ki zelo, zelo realno deluje. To je liberalna utopija. Utopija, na kateri sloni liberalni kapitalizem. In to je utopija, ki govori o tem, da če bo vsakdo sledil svojemu sebičnemu interesu, bo trg to s pravično nevidno roko uskladil v harmonijo. To je popolnoma utopična ideja. Ne? In je na nek način nova, ker do takrat je veljalo, če gradimo družbo, se mora vsakdo odpovedati sledenju zgor svojem egoizmu, sebičnim interesom in del svoje suverenosti prinesti na družbo, ki ga bo zaščitila in s tem bo profitiral, spravi, odpove se tem svojim nagnjenjem in pristani na neko splošno družbeno zakonitost, menjavo, ustanove in tako naprej. Mislim, liberalna utopija je točno tam, ne, sledi svojim sebičnim interesom, vse se bo srečno uravnalo. In v imenu te utopije, konc koncev, se počnejo ukrepi, kakšni zelo, zelo drastični, realni, ekonomski ukrepi, ki se počnejo. To, da ta utopija ne deluje, je jasno na vsakem koraku. Mislim, bolj ko ta utopija zaide v krize in ko mora rezultate, katastrofalne rezultate tega početja prenesti na skupnost, ne, bolj hočemo še več te utopije, natančno te liberalne utopije, ki popolnoma strukturira našo realnost. Ne? In zato govorim o tem, da ni mogoče utopije in realnosti nikoli postaviti vsak sebi. Zato, da bi razumeli našo realnost, moramo vedeti, da neka utopična ideja sploh poganja to, kako je ta realnost strukturira. Da se to, kar je negacija družbene vizije, se pravi sebičnost, lastni interes, predstavlja vzvod temelj za neko družbeno vest. In tukaj je paradoks. In neko protislovje, ki je neodpravljivo. Ne? Če rečem, da je liberalna utopija, potem se seveda uporabim ta izraz v nekem, v nekem pomenu, ki pokaže vso protislovnost pojma utopije, namreč ves liberalni kapitalizem je nastopil kot v imenu pragmatizma in realizma nasproti raznim zanesenjakom, ki imajo utopične ideje. In kadarkoli se postavijo ideje radikalnih reform, revolucije in tako naprej, se jih zatrese, postavi nasproti, se reče, to so nevarni sanjači, to bo pripeljalo katastrofo, treba je trdi realizem, antiutopični realizem. Poglejmo človeka takega, kot realno je, se pravi sebičnega, pa s tem poskusimo storiti, kar je treba, pač poskusimo zgraditi družbo. Se pravi, to je utopija, ki se samo sebe predstavlja ne kot utopijo, ampak kot trdi realizem. Trdi pragmatizem. Ne? In samo dve stvari, lahko se vrnem za trenutek k temu, kar piše kolega Pribac, se mi zdi zelo lucidno v enem od teh tekstov, namreč da hkrati za Morova utopija, leta 1513, v točno istem času pišel Machiavellijev Vladar. Ena knjiga, ki govori utopična, zamislimo si ta otok, ker bo vse srečno urejeno, druga knjiga, ki govori poglejmo, kako stvari realno delujejo. Ne se basati, ne se slepiti, prosim. Mislim, poglejte, kako politika realno deluje. Ne? To so vzvodi. Ne? In spravi to nasprotje med realizmom in utopijo je bilo opisano na končno začetek 16. stoletja, začetek moderne, opreko med Machiavellijem in Morom. In za konec bi rekel samo to, da ves ta pogled, otresimo se iluziji, ne? Pa raje delujemo z realnimi, egoističnimi, privatnimi interesi, pa na tem zgradimo družbo. Ne? Mislim, da je največja iluzija v tem, da obstaja realnost brez iluzij. Ne? Mislim, to, kar nam potem ponudijo kot realnost, to je še iluzija. Ne? Realnost brez iluzij, to je iluzija v čisti obliki.
In največja iluzija je, da je iluzija samo iluzija. Iluzija ima v sebi neko realno jedro. Iluzija odgovarja na neko zagato realnega samega. Ne? Je odgovor na to zagato, poskus emancipacijo te zagate, ampak hkrati način, kako to zagato perpetuira. Ne? In v tem je dvoumnost, napetost, protislovnost pojma, vsakega pojma utopije. Utopični sanjači so nevarni, to je zgodovina večkrat pokazala, kako dejansko figurira pojem utopije recimo od začetka 20. stoletja. Jaz bi se najprej na to navezal, ker je mladen povedal z naslovom Nedinga uvodnega teksta, kar je ni nujno. Utopija ali antiutopija ali karkoli že ali liberalna realnost, ta stavek je tisti, ki zaleže, kar je ni nujno. Ta stavek seveda pomeni, in s tem prihajamo na drug poudarek, mi smo do zdaj govorili o nevarnosti utopije pravzaprav vse čas. Ampak zdaj smo pa povedali, da je utopija lahko realnejša od realnosti, v kateri smo. In tu je tista točka, na kateri verjetno z 20. v 21. stoletje velja začeti misliti. In tu bi jaz odgovoril na to moč utopičnega mišljenja, moč mišljenja, kot bi rekel, bloh tega, kar še ni, glede na to, da to, kar že je, pravzaprav sploh ni realno, z Bellamyjem. Ker to je bilo vaše prejšnje vprašanje. V tem konkretnem, kako utopija lahko spreminja in vpliva. Mogoče to v malih zgodbah, ne v velikih. Bellamy je imel velik vpliv, to vemo, svetovno. Druga največja uspešnica 19. stoletja za Kočost Lica Toma. In segla je tudi do Slovenije, tudi Gles je pisal, Cankar piše o veličini Bellamyjevih idej, tudi celo v verzih in tako dalje. Ampak Bellamy je vplival tudi na čisto konkretne spremembe. Ne samo, da so nastali klubi bravk in bravcev, ne? Ampak so nastala tudi gibanja, ki jih je Bellamy sam podpiral in vodil in se včlanil. In ta gibanja so se upadala z nekaterimi gibanji, za katera se danes reče, prvi socialist je glih, kar poskušal postati kandidat za predsednika ZDA, Sanders, mislice, da ta socializem je bil zelo močno razvit v koncu 19. stoletja in je bil razvit tudi kot tisto, kar je bilo takrat ne bilo ogroženo, to je bilo agrarno gibanje. Agrarno gibanje se je upiralo temu, kar imate v Murovih filmih, skratka uničevanje v bistvu malega kmeta in tako dalje. In tu so se upadli ti dve gibanji. Nastala je stranka, ki se je dala znamenito ime nacionalistična stranka. Ne se strašati, nacionalizem tu pomeni, da je treba vso veliko lastnino nacionalizirati. In to gibanje je prišlo v nekaj državah, Združenih držav Amerike, celo to oblasti in so nacionalizacijo začeli izvajati na javnih službah in javno pomembnih zadevah, oduzeli korporacijam, šli v nasprotno smer od tega liberalnega trenda, ki smo mu danes žrtve. Se pravi, da je tja do prve svetovne vojne, pravzaprav vse so se vmes pol skregali, vse živo je bilo, ampak tja do prve svetovne vojne so ta gibanja, vključno s populizmom, ki tudi ni pomenil to, kar pomeni danes, so imela, med drugim inspirirana z Bellamyjevo utopijo, imela dejanske ukrepe, ki so delovali. Razlastili so buržuje na določenih področjih, v določenih delih ZDA. Se pravi, utopija lahko spreminja stvari, ima možnost, celo če je samo roman. Na nek način ste nakazali še ene točke, ki sem se je želela dotakniti, namreč, da je vprašanje o utopijah vedno tudi vprašanje o jeziku. Na kakšen način? Ja, no tukaj lahko spet to razliko, jaz malo z zamislekom, kako bi rekel, zamikom videl, mislim, ker sem sprašval o teh utopičnih romanih, ne? Recimo, da vem, v kakem KB-ju, recimo, tam nastopi je pač ta utopija, kot jo on ponuja, ki je hkrati taka izrazito meščansko-socialistična, z izrazitimi liberalnimi primesmi, je hkrati tudi utopija enega tazga totalno racionalnega jezika, ki bo pač vse poenotu zgolj racionalnega, zgolj komunikaciji podrejenega organizacije in take idealne družbe. Ampak zdaj, ko je bilo vprašanje o tem romanu in o odprti formi romana, ne, se pa ravno recimo ena utopična dimenzija v tem drugem smislu, odprtem, o katerem smo zdaj govorili, se seveda
pojavila ravno skozi ne take radikalne postopke pisanja, ki v bistvu sam jezik na novo vzpostavljajo, tako da na nek način imamo pravzaprav tudi, ne vem, v 20. stoletju v tem drugem smislu utopične romane, ne vem, zdaj sem se spomnil, recimo, kaj pa vem, od Monique Wittig, recimo, Le Guerrillier, to je na nek način en utopičen roman, ki govori o neki taki skupnosti, kako bi rekel, radikalno feministični, lezbični, ki je pa napisana na kakšen način, da pravzaprav ta problem spola skozi samo pisavo od stavka do stavka na novo vzpostavlja. Ne? Skratka, ena se približuje temu, če mora sem jaz dal tukaj naslov od nevzdržnosti utopi tovrstnih, kot je, ne vem, neka Kabejeva, neka idealna družba, neka seksualnost v ne vem, pri Campanelli, do utopije vzdržanja, utopije pravzaprav tega, da ti od stavka do stavka vzdržiš, vzpostavljaš neko nemogoče v bistvu stanje, kot ga, ne vem, Monique Wittig v enem takem radikalnem tekstu poskuša in je sama ta njena pisava na nek način utopičen projekt in vzpostavlja neko drugo realnost. Ne? Zato je recimo v tem smislu lahko govorimo, ne vem, pri avantgardah, bolj kot v tistih tekstih, ki so jih avantgardisti, ne vem, ruski, kot teksti o prihodnosti so pogosteje distopični kot pa utopični pri njih, ne? Ampak je pa ta utopični moment ravno v sami tej proceduri vzdržanja ene maksimalne napetosti pravzaprav. Ne? Pri teh utopijah 19. stoletja je pogosto točno to, kako se razbremeniti napetosti, družbo brez tveganja, medtem ko tukaj je pa ta drugi postopek ravno vzdržanje ene maksimalne intenzitete, ene maksimalne notranje napetosti in iz tega postavljati. Tako da, jaz sem tukaj v slovenski literaturi našel en roman, ki je na nek način tudi ga lahko beremo kot utopičen, sem ga pravzaprav jaz objavil, bil je napisan leta 75, objavljen je bil pred par leti, dogaja se pa pred par leti. To je napisal Vojko Gorjan, ki govori pravzaprav o neki prihodnosti, ki spet ni seveda čista utopija, ampak izhodišče je pa to, da je to nek svet, kjer tisto, kar smo imeli prej, neki tazga Michelangelovskega, ki reče, ne vem, živim od svoje smrti, od tega, od česar drugi umrejo, jaz živim, da pa v bistvu odkrijejo, ne vem, v radioaktivnosti, ki so jo imeli za tist, ki uničuje vse, vir življenja, skratka vzdrževanje, neko popolnoma novo postavitev koordinat tistega najtežjega, najbolj nevzdržnega kot pravzaprav izhodišče. Ne? Ampak to mi je zanimivo spet na ravni same te visoke napetosti, kako poskušati nekaj vzdržati pravzaprav. Ne? To se tudi povezuje s tem, kar sem prej ob Frederiku Jamesonu rekel, ne? Pravzaprav kako vzdržati neko zelo, zelo visoko napetost, protislovje v čisti obliki. Omenjali ste roman Planetarium, Vojka Gorjan. Zdaj me pa zanima morda še za vse tri, glede na to, da utopični romani so po nekaterih teorijah slabi romani, katera umetniška zvrst, neka forma umetnosti, glede na to, da smo v ljubljanski drami, nekako se vam zdi najbolj primerna za utopičen moment, no, katera morda najbolje izrazi? No, na to seveda nismo verjetno čisto pravi za odgovor, morda Miklavš. Tisti, ki bi moral na to dati odgovor tu, v tem krogu je Dragan Živadinov. Ne? On projicira utopijo svojo lastno in to preizkuša na nečem, kar je nadgledališče, recimo. Ne? In vesoljska kultura, kar se tudi navezuje na rusko avantgardo in njene zamisli tiste mistično-znanstveno-utopične. Ne? Prehod v vesoljsko življenje, kjer bo tudi seksualni problem rešen in glede mladen. Zato, ker ne bojo potrebni več organi, živeli bomo pa s fotosintezo, ko se bomo ločili od gravitacije. Ampak v Belem je pa to tudi projekt samomora, kakorkoli, ne? Natančno piše na koncu. Zelo bistveno, ne? Ja.
prej se vprašavali o jezikovnih utopijah in jaz bi omenil dve. Ena seže nazaj do Aristotela, ena pa v 20. stoletje. Aristotelova jezikovna utopija, temu se reče logika. To je jezikovna utopija. Kako se bomo sledili vse dvoumnosti, ambivalence, jezika, jezik kar naprej, hočemo reči eno, pa reči drugo, kako bi se človek znašel, ja, kako se bomo sledili. Dajmo pač napiti formalno logiko, formalizirati zadeve, se pravi, odrežimo vsebino, formaliziramo, če rečemo, če P potem Q in B, torej Q, za vsak P in Q to velja. Se pravi, to je, logika je jezikovni doktor, zdravnik jezik. Mislim, skosno, jezik je bolnik. Ne? Očitno ne moremo dobro povedati, kaj povemo, ker naprej nas izdaja. Iznajdimo logiko. Ne? Logika je popolnoma utopičen projekt. Spremenljivo srečo. Jaz, ki sem hegelijanc, mislim, da pač vse nesreče izvirajo od tot. Da mislimo, da obstaja formalna logika, ki nas bo odrešila od zagad jezika. Drugi utopični projekt, ki se je že 20. stoletja, ki se mi zdi, da je najboljši utopični roman 20. stoletja, to je Finnegan's Wake. Finnegan's Wake, to je pa točno nasprotno. Kako bomo ohranili vse tisto, kar je v jeziku dvoumno. Vse tisto, kar je v jeziku samo besedne igre, pa samo tisto, kar je dvoumno. Ne? Ni to utopičen projekt. Poglejte celo knjigo. Mislim, to je knjiga, ki ni namenjena komunikaciji. To je namenjena evokaciji. Evokaciji vse možne dvoumnosti govorice. Tako da, ne vem, mi ostali smo med tema dvema utopijama, logike in Finnegan's Wake. Pa je pa še tretja, ne? Je pa še tretja, da nekako to se upade. Je pa recimo, ne vem, projekt, kar se tiče same, ne vem, to ima pa čudovito Alejandra Pisarnik, ona ima pa tako, hoče v bistvu v poeziji reče jezik, to popolne transparence prigrad, ampak potem se ta transparenca pokaže kot temačna, ne? Ko pride do totalne transparence, pravzaprav se šele pokaže tista la tenebrosa ambiguidad del lenguaje, od katere ne more živeti. Ne? Skratka, to, ko ni več bega v neko tako gojeno ambivalenco, se ravno v tej očiščenosti nekje šele pokaže brezno. To je potem vprašanje. Hvala. Naj bodo to zadnje besede, pa morda še občinstvo povprašam, če ima kdo kakšno vprašanje. Ja. Dokler nim Klavža, vprašanje za filozofa, najbolj zdi, očitnega kandidata bi rad poletil na pravno Platonovo Politejo. Dejali ste, da je umetnost najbolj primerna forma za beleženje utopije, začne z romani, potem arhitekturne utopije in tako naprej, ampak imamo na samem začetku prvi tak tekst, ki tudi inaugurira, to kako misliti drugi kraj. Ne? Zdaj, če odmislimo to, da Platon že več v Atenah je za svojo Politejo vzel kot model Šparto, se pravi nekoliko oddaljeni polis, ampak vseeno, za razliko od predhodnikov, ki jih ni ravno veliko, si je poskušal zamisliti nek drugi kraj, nekaj drugo politično ureditev, ki takrat ni obstajala in ko je poskušal dejanje končal v zaporu. No? Mislim, Platon kot prvi utopist, tako, če lahko bi lahko komentiral. No, o umetnostni formi seveda utopije, sicer jaz govorim v tem tekstu glede na modernost. Ne? Hkrati pa govorim o tem, da traktat ne more biti utopičen, tako da to se tiče seveda Platona. Ne? Zakaj je umetnostna forma, posebej roman, ker je pač to ta eksplicitna umetnostna forma v modernosti, ne? Tista, ki lahko prikaže utopijo, zato ker je modernost postavila to napetost, celo protislovje, med srečo in kulturo pri Kantu ali med umom in srečo pri Hegelu. In um in srečo ali pa srečo in kulturo lahko spravi skupaj samo estetska umetnostna forma. To ni Platonov problem. Ne? Platonov problem je, kako spraviti ven iz idealne države tragedijo. Pa smo pa spet tam. Uh,
Moje vprašanje je za Miklavša Komelja. Na začetku ste govorili o utopični koordinati. Mene zanima, u čem je bila razlika med utopično koordinato in koordinato, ki izhaja iz eksodusa, torej iz nekega procesa, ki dejansko postavlja koordinate. Eksodusa? V katerem smeru? Torej, kakšno bi se... Bob Dante je govoril, ali ne? Ne, na začetku ste pač govorili nasplošno o utopični koordinati, torej da... Da se pač postavlja koordinata, ne? Da so neke koordinate, da mogoče utopija, jaz sem mislim, če se prav spomnim, o čem sem govoril o tem, kako da pač znotraj nekih mentalnih koordinat, ne vem, ideala človeškega, se do skrajnosti izpeljane postavlja neka drugost, ki pa izhaja iz nekih danosti, iz nečesa obstoječega. To protislovje sem mogoče hotel izpostaviti. Ne? Prej sem primeril sem s tistim z Dantejem, recimo, ko pa hoče preseči samo pač sama to teološko vizijo, ne? kjer nekako pravzaprav gre preko človeškosti, transhumanar. Je zelo zanimivo, da recimo v 20. stoletju potem Pier Paolo Pasolini poda eno tako podobo v svoji zelo angažirani zbirki, pesniški, zadnji, predzadnji pravzaprav jo naslovi transhumanar e organizar. Ne? Po eni strani, da ta organizacijo, družbeni princip, po drugi strani transhumanar, ne? neko to preseganje same človeškosti na nek način, ne? Ki je seveda spet lahko srhljivo, ne? Mislim, ta problem, kaj sploh je, človeškost, ne? Ampak recimo v srednjem veku je pač tudi različno v različnih obdobjih, ne? Ampak je pač ideja človeškosti sama po sebi dobra, ampak je, ne vem, ta človeškost nekak z izvirnim grehom zapacana in je treba nekak transformirati sam pojem človeškega bitja, ne? Kako ga spremeniti. Medtem ko recimo te renesančne utopije imajo izrazito ravno to človeško bitje kot nekaj, kar si je samozadostno, v glavnem, ne, v tem smislu. Je neka samozadostnost človeškosti v idejah teh klasičnih utopij renesančnih in potem razsvetljenskih in 19. stoletja. Ne, neka samozadostnost človeškega bitja, ne, po mojem, ne vem. Ali pa se družbe človeške, saj v tem smislu, ne, neke te... Ne vem, če bi to odgovor, najprej ne bi, ja? Vrnem se korak nazaj potem. Dobro, pač, če povežemo, na primer, koncept utopije s konceptom eksodusa, yes, da izhajamo iz nekega mesta, da bi prišli do mesta, ki mogoče ne obstaja. Ne? Yeah. In, ko bi zdaj poskusili misliti to isto idejo v sodobnem času. A mislite, da bi to pomenilo, da bi tudi ta koncept eksodusa morali na novo formulirati? A če bi ga hotel, mislim... Torej, pač... Zamišljam si. Ja. Sam postopek, prihajanje do nekega mesta, ki ne obstaja, ne? Ja. Odhajamo z nekega mesta in prihajamo na neko mesto, ki ne obstaja, ne? Oziroma, hočemo, da ustvarimo idealno mesto, ne? Ja. In da v tem vidimo pač neko utopično idejo, ne? In zdaj se sprašujem, torej, ali je možno razmišljati o eksodusu kot o mestu, ki je tukaj, da ni trebamo odhajati? Aha, ja, to je vprašanje, recimo, ki ga zastavlja prva stran tele slavne pesniške zbirke Šaramuna Poker, ne? Reče, med eno in drugo točko prostoru lahko narediš daljico pot, ne? A kje je pot med istim krajem, ne? To je mogoče vprašanje. Jaz sem skoraj tako razumel to vprašanje. Zdaj ne vem, je to to? Ja, hvala lepa za to. Ne, hotel sem samo dodateno najmalo zadnjo besedo, ga sem pesnik, no, Charles Bernstein, velik, sodobni ameriški pesnik, moj prijatelj, genialen vers.
there is another world, and it's this one. No, hvala lepa. In pozdravljam.